Študenti Univerze v Ljubljani bi radi spremenili svojo organizacijo, a se ne morejo dogovoriti, kako. Predlog sprememb že leto dni pripravlja študentsko društvo Iskra. Spremeniti želijo volilni sistem, nad poslovanjem organizacije pa bi bedelo računsko sodišče. Svoje predloge pa pripravlja tudi zdajšnje vodstvo šova v Ljubljani. Načrt sprememb naj bi predstavili v nekaj mesecih. Razmetavanje denarja za zabave, očitki o korupciji in odtujenosti od študentov ter krčenje proračuna za okoli 30%. To so razlogi za korenite spremembe delovanja Ljubljanske študentske organizacije. Pod reorganizacijo se zamišljamo predvsem, da se spremeni poslanstvo in vizija, torej kaj so sploh tiste stvari, ki so šov v Ljubljani pod vsebino institucionalnih sprememb. Gre pa, bom rekel, spet za neko celostno premavo, ni tu spet samo nek posamezen akt, tukaj je predvsem v prvi fazi statut. V predsedstvu šov so zato že ustvarili delovno telo, ki mora v 3 mesecih pripraviti sistemske spremembe organizacije. Prizadevanja so podprle vse skupine v študentskem zboru, tudi Iskra. Obenem pa moramo biti to kritični, da se sprašujemo, a bi do tega sploh prišlo, če ne bi mi začeli z napisano reformo, ki drastično spremeni in ki drastično v bistvu zameji interese teh istih ljudi, ki zdaj sklicujejo to skupino, a bi sploh prišlo od te skupine. To se pa moramo vprašati. Ne? Ampak bomo sodelovali, konkretne predloge imamo pa v bistvu že pripravljene. V Iskri se zauzemajo, da se šov v Ljubljani podredi računskemu sodišču in protikorupcijski komisiji, da bi bile vse pogodbe javne, ter da bi o proračunu odločali študentski sveti posameznih fakultet in ne študentski zbor. Novi statut načrtujejo uveljaviti skozi študentski referendum. Za nekim tako velikim spremembami temeljnega akta študentskega organiziranja mora stati pač vsaj 10.000 študentov. Zato bomo tudi v naslednjem mesecu pač izvajali intenzivno kampanjo po fakultetah. V vodstvo šov nad referendumom niso navdušeni, menijo, da gre za vsiljevanje sprememb.